Dobar dan in lepo zdrav energijski napovedi dneva. Z vami sem Andreja. Sreda, 26. januar je, retrogradni Merkur pride v znamenje Kozoroga, kjer je tudi retrogradna Venera in Mars direkten, ki lahko da bo zmedel vsa čustva in vaše cilje. Zato je danes dober dan za razmislek, predvsem pa za opazovanje lastnih čustev, notranjih nagibov in želja, da sploh ugotovite, kaj si zares želite. Čustva in strast bosta namreč vlekla v eno smer, medtem ko bo vaš razum govoril nekaj čisto drugega. Temeljne stvari o sebi vam lahko postanejo jasne in vse tisto, kar vas je oviralo v dobrem življenju. Razmišljajte o konkretnih temah, materialnih dobrinah in temu, kaj bi res radi naredili iz svojega življenja. Najmočnejši vpliv boste čutili ovni, biki, dvojčki, device, tehnice in kozorogi. Pa srečno!